sir? Čigav si pa ti? Mlakarjo. Po taki tem pa po takem hudem drži. Ja, kva se pa zgodil? Zgubil si se, revež. Na vstup noter boš malo čaja dol, pa poslušal se boš. A Mlakarjo praviš ti, da si? Kako pa kaj jate se še kaj dobro? Drži. Sestrič. Lansk let ste imeli pa slabo leto krompirja, ne? Če boš priden pa če brat kaj delo, ko bomo imeli veliko dela, lahko prideš k nam pomagat, pa še ribe te naučil lovit, tako da lačen ne boš. Z veseljem, stric. Franc, kade no povi čaj? Počak malo, da nalijem. Pova, da se boš malo odgrel. A boš ti Rajko tudi? Ja. Takole. A boš ti, Franc, tudi čaj pil? Če imaš kaj noter, da rad. Šnopca nimam. Voda laka, pa tudi škafa pijem. Punce, bote ve, tudi čaj pile? Ja. Evo, Brigitka. Hvala. Pa še Branka. Hvala. Pa Fanika. Hvala. Zelo grdo vreme je bilo. Hodil po vrtno šolo, mimo naše hiše, ta fantek, ko smo ga spoznali že od mehnega in ko je končal šolo, je prosil očeta, če bi me lahko oddal njemu za ženo, oče prvolo, ker sta se z njegovim očetom že poznala še odprej. Ker so zelo rabili pomoč, starši so bili že bolani in so želeli, da se poroči prednišo vojsko. Služil je 2 let vojaščino, enkrat je prišel mes na dopust. Pol je bil star 22 let, jaz pa 20, takrat je bil prvi otrok. Pol pa vsake 2 leta eden. V 10 letih jih je bilo 5. Ne, bilo je težko življenje, veliko dela, težki začetek. Gradili smo hišo, poslopja, zelo skromno smo živeli, da smo lahko vlagali v gradno. Potem je pa šel v šolo še za majstra, uspešno naredil izpit, ker je bil zelo priden in zagnan. Je odprl obrt, potem se je pa življenje malo zboljšalo za njega, za nas pa hujše, ker smo mogli sami delati na posestvo. In smo mogli otroke glih tako vključiti to delo, čeprav so bili še manjši. Vsak otrok, ko je bil 10 let star ali pa še manj, ni mogel že pomagati pri vsakem delu, kar je kjer zmogel. Da ni bilo meni treba vse sami narediti, ne? Tako so vsi odraščali do šole, doma in so že po svojih možnostih pomagali. Nekaj časa smo bili kar srečni, otroci so bili pridni, uspešni, vsi so se poročili. Prihajali so vnuki, ki jih imam zdaj. 12.
Potem jih imamo že pravnuko, 7. Jaz nisem mogla biti zaposlena pri tako veliki družini. Starši so bili že stari, bolani. Jaz sem bila pa za vse. Za vse. Na polju, v vinogradu, v štali, v hlevih, pri otrocih, pri domačih nalogah, kuhat, prat vse na roke, ni bilo še pralnega stroja za tako velika družina. Vstajala sem zjutraj ob 5. Spat sem hodila zelo pozno, dokler nisem se upravila vsa dela, ki so mogla biti narejena tisti dan. Pa nisem gledala na uro, ali je bilo 11 ali polnoč. Kje jaz pa bil? Pa na roti. Bil je zelo družaben, imel so ga vsi rad, kamer se je prikazal. Igral je na harmonke, hodil jih pevskim vajam. Pri moškem zboru je pel 10 let. In ko je umrl, je bilo ogromno ljudi, po čemer lahko sklepajo, da so ga vse spoštovali, rad imeli. In na zadnji poti so ga množično spremljali. Pa spiš? Čeprav je bil tak veseljak, pa je hodil dosti v družbe okoli, bil je pa pošten. Bil je pošten in ni bilo nobenega problema. Jaz sem ga pa tudi vedno z veseljem čakala doma. Ostala sem sama, živim pri sinu, ki zelo lepo ravnajo z mano. Nič mi ne manjka, pogrešam samo družbo, ker sem zmedno sama osamljena. Leta tečejo, pa nič ne rečejo in samo štejem dneva, mesece, mogoče tudi leto, da se bo izteklo moje življenje. Včasih se pohecam pri otrokih, kadar so vsi doma, da se morajo smejati, ko mi je umrla. Zato, ko sem se tudi jaz rada smejala v življenju. Da se nasmeja takrat jokat. Da sem lepa leta dočakala. Da mi je pa dolg čas, ker je zelo malo še živih mojih vrstnikov. Da si nismo neč prvo šli, pa nikamer šli. Da smo sam šparali. Za napredek, čeprav ne vejo, da je to več njim koristilo kot pa nama. Ne? Vsi bojo neki, aj so pa že, ali pa še bojo dobili od tega našega dela in od našega napredka. Nobeden ne bo ostal praznih rok, čeprav tudi ljudje ugibajo, kakšno napako smo delali, da smo sam videli delo. Medtem, ko so sosedje uživali, se veselili, trošili denar za sprot, zdaj me pa gledajo po stran pa rečejo, lahko vam, ko imate vsega dovolj. Ne vejo pa, kako smo tega vsega dovolj pridobili. Chases the girl and brings him back.
Zdaj bomo imeli najstarejši inštrument na svetu. Ja, pričakaj. Ja.